Današnjo nedeljo sodeloval pevsko društvo Bogateljci mešani zbor. V sklopu priprav, ki jih imamo za Argentino, odhajamo od 27. oktobra do 9. novembra v Argentino. Bomo v tem programu, ki ga bo danes zabeli tudi v stolnici v samem pevstvu. Naj še predstavim kratko moj zbor. Na zbor je bil ustanovljen leta 1911, ko so zapeli fantje v moškem zboru. Leta 2011 je bila obeležena stoletnica pevskega društva Bogatec, ko so zapeli moški zbor in pa naš zbor in pa ljubljanski kvartet. Leta 1884 je bil ustanovljen mešani zbor pevskega društva. Zaradi tradicije nadaljevanja pevskega društva Bogatec smo v 1997 in pa zaradi sestave zbora odšli pod odkrilje mešanega moga pevskega društva Rogatec. Skratka, danes bomo zapeli program Maše, ki jo bomo zapeli tudi v Argentini. Danes bomo pri Evangeliju poslušali odlomek, kako je Jezus ozdravil 10 glupcev. Jak rečemo, časi za hvaležnost so vedno bolj slabi. Jezus se je vprašal, ali ni bilo ozdravljenih 10, kje pa je oni 9. Ali se tudi med nami čudi, ali nad nami čudi? Če smo pozabili na krepost hvaležnosti, danes svojo zočnostjo prite v eukaristični delitvi, to popravimo. Posnemajmo ubogega Samarijana, saj smo tu pred Jezusom, da nam pomaga. V tej zavesti pripravimo svoje srca na daritev svete maše, priznajmo in obžalujmo pred Bogom svoje pomanjkljivosti in slabosti, da je bilo vredno v kajedi.